Pozdravljeni, Kočar iz neki tukaj in danes se napočil dan, ko bom opravljal svoj zadnji challenge. Hvala Telekomu Slovenije za podporo pri ustvarjanju neki. Ne vem točno, zakaj bo šlo, ker mi niso nič povedali, vidim pa že, da leti do mene prva kuverta, na kateri je številka 1 in po mojih ugotovitvah bi se morali tukaj noter skrivati nekaj pomembnega. Bil je protestantski duhovnik, pisec in reformator, po njem se imenuje Cesta. Sprehodi se po njej proti centru in poišči slaščičarno z njegovim primkom. Tam te čaka prvi izziv. No, sem mislil, da je tole moj prvi izziv, ampak okej. Ja, meni se zdi, da bi to Primož Trubar in torej iščemo Trubarjevo slaščičarno. Ja, okej. Gremo, ne? No, če me logika ne vara, bi moral biti na pravi poti. To je to, ne? Trubarjeva slaščičarna, no, piše Primož Trubar, ampak se je njegova slaščičarna, tako da... Ratal. No, in zdaj, ko sem opravil svoj prvi izziv, me dejansko čaka prvi izziv, ki pa ne vem, kaj bo. Wow, ok, številka 2. We're making progress, guys. Ja, pa jaz si grem lahko kaj zajesti iskati, drugače. Bravo, Urh. Hvala. Čas je, da opraviš prvi izziv, ki ti nam ga je na Instagram napisala Katja. Urh naj 5 minut teče okoli najbližjega prometnega znaka v krogih. Če ti uspe, lahko nadaljuješ in poiščeš prvo belo ograjo na poti. Okej. I guess, da bomo zdaj tekali okoli prometnega znaka. Malo športa ni še nobenega ubil. Okej, gremo. Oh, 5 minut. Ok, kje je zdaj bela ograja? Najbližja bela ograja. Ja, bela. Ograja? Siva ograja. Bela ograja. Drage dame in gospodje, če se ne motim, je tole ograja in je bele barve, tako da lahko dobim naslednji izziv. Najlepša hvala. Upamo, da si se ogrel. Sem. Ker ti je Miha napisal kar težek izziv. Na ograji naredi toliko sklec, kolikor je vseh neki video na kanalu. Namig številka čez 100. Ampak ker si športnik, vemo, da ti bo uspelo. Po izzivu nadaljuj do 1. zmaja. Sej veste, da se je ene par mesecev nazaj začela karantena, ne? In smo vsi bolj ko ne obsedeli na naših stolih. Dejansko nisem delal sklet že vsaj pol leta. Ena. 2. 3, 4, 5, to pa kar gre. 8, 9, 23, 24, 25, 26, 30, 31, 32, 53, 54, 57, 58, 100 gre, kakav škorona ti meni. 59, 85. 86, 87, 88, 89, 90, 153, 154, 155, 156 in Ur zaključuje 157 skletco. Zdaj pa na Zmajski most. Lej ga, Zmajskega mosta.
Ja, no, zdaj smo prišli do 1. zmaja, ali 2. ali 3. Ja, no, do zmaja. Pozdravljen, zmaj. Imaš ti zame kuverto, a? Leka imajo res. Leka jo je imel res. Wow, Urh, nismo vedeli, da si tak športnik. Prej ste rekli, da sem jaz kao športnik. Ok. Koliko pa znaš logično razmišljati? Tole uganko ti je poslala Tija. 2 prijatelja igrata tenis. Igrata 5 setov zapored in oba zmagata 3 sete. Kako je to mogoče? Nadaljuješ lahko še le, ko uganeš. Potem pa kar pogumno naprej do našega največjega slovenskega pesnika. Ja, želim si, da bi se bolj spoznal na te teniške športe. Če ima to sploh kakšno zvezo s tem. Ja, ta 5 setov... What? 5 setov, vsak 3 sete. Vem, da moram iti do Prešerna, ampak... Prijatelja igrata tenis, igrata 5 setov zapored in oba zmagata 3 sete. Ja, jaz ne moram najti nobene bolj logične rešitve kot to, da sta skupaj zmagala 3 sete. Ne, sej tenis se tudi v dvojicah igra. Še prijatelja. Gremo zdaj do Prešerna. Prešeren! Saj sem vedel, da sem dober športnik, ampak da sem toliko pameten, ne, to. Gospod France Prešeren. Ugotovil sem, da je čist drugačen, kot sem ga v Minecraftu zgradil. Kuverto, prosim. Čudne stvari se dogajajo, dragi dame in gospodje. No, ampak če se bom pa kaj danes naučil, pa to odpiranje kuvert. Čestitam, Urh. Prišel si do zadnjega izziva. Če ti ga uspe rešiti, dobiš tvoj najljubši topli napitek. Tale izziv ti je postavil Jaka. Zrecitiraj ali zapoj eno Prešernovo pesem. Ko to storiš, pa hitro nazaj na toplo, ker te že čaka kakao. My God. Za kakao se bom pa res potrudil. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepše od Urške bilo ni nobene. Nobene, o čem bilo bolj zaželene, ob času ne cvetja, dekleta ne žene. Da rojak, prost bo vsak, ne vrak, le sosed, bo mejak. Zdaj pa kakao. Petka. No, ampak z vso resnostjo na tem kanalu sem dejansko že več kot 1 leto damage in spomnim se, da ko sem prvič prišel sem bil čist druga oseba kot zdaj. Zares nisem vedel, kaj me čaka in tudi zdaj, kad delam nekako reflection na vse, refleksijo. Vidim, da sem se naučil predvsem delati v ekipi, ker predtem sem imel svoj YouTube kanal in sem za vse skrbel sam sem snemal, sam sem pisal scenarije in polk enkrat prideš sem in se moraš prilagajati, da skupaj naredimo nek končni izdelek, ki je čist drugačen workflow. Ni bilo vedno vse posuto z bleščicami, kar je dobra stvar, jasno, saj zaradi tega se tudi kaj novega naučimo. Še vedno ne bom nikoli pozabil onega videa, ker sem moral iti tam čist iz cone obdobja in naročati v onem McDrive-u na svojem roznem skiroju cheeseburgerje s proteini in podobno. Drugač pa ne vem, ker bi rad rekel, ne vem, kaj bi rad rekel. Prvič tako dejansko snemam svoj poslovilni video, ker sem nazadnje končeval s svojim YouTube kanalom, sem napisal spis in zdaj, ne maram preveč
Iskreno na tej točki ne vem, kaj bo zdaj moja YouTube karijera, ki se je začela konec leta 2017. Se pravi, sem v tej sceni že 3 leta na takšne in drugačne načine. Mislim, da bi si bilo zdaj verjetno res vzeti eno konkretno pauzo, ne samo na mojem kanalu, ampak tudi na splošno, da se malo adjustam oziroma prilagodim na življenje brez YouTuba, da spoznam še druge dele sebe. Tako da ja, mislim, da se bom kar za nekaj časa poslovil od tega youtuberskega, influencerskega življenja. Kaj me čaka, pol bomo pa videli, ampak glih to je point, ne? Da nekaj dejansko končaš, da narediš prostor za neko novo stvar. A mi je žal, da sem bil tukaj toliko časa? Absolutno ne. Zaradi tega, mislim, če ne zaradi drugega, zaradi tega, ker sem se toliko novih stvari naučil o sebi, pa tudi toliko novih ljudi sem spoznal, tudi oni so spoznali mene, mojo temno plat. Za konec bi zaželel vsem en res lep preostanek leta, kakor ga je še ostal, z upanjem, da bo 21 boljše. Čeprav iskreno povedano, jaz sem čisto zadovoljen s tem, ampak to je zgodba za kdaj drugič. To je z moje strani vse. Ne pozabite lajkati tega videa, če vam je bil všeč, komentirati, če imate kakšne pripombe in se subskrbati na ta kanal, da ne boste pozabili gledati še vse videe, ki prihajajo v prihajajočem mesecu. Take care. Nimam pojma, pač majke mi, da nimam pojma, kaj bom s svojim lifeom v naslednjem mesecu, zato pa ne vem, kaj ne rečem, ker je vse tako. Pač veš, kaj bom, v vojsko grem. Zato, da se bom našel. Ja, dejansko, pojutrišnjem podpišem pogodbo. Pet minut drugače, kaj, okej. Čakal sem na znak, a bi moral 60. To ja, okej, se gre. Sorry. V oko sem se.